Na slovenskih železnicah so v prvi fazi projekta v letu 2020 izbrali 27 največjih lokacij, na katerih bi bile lahko kolesarnice umeščene na zemljišču javne železniške infrastrukture. V preteklem tednu so na tem delu parkirišča že postavili nadstrešnice, pod katerimi bo prostora za 50 koles. Še dodatnih 30 parkirnih mest bo na voljo izven območja nadstrešnic, skupaj bo tako na voljo 80 mest za parkiranje koles. Kot so za eposavje.com odgovorili na slovenskih železnicah, bodo pripravili še 10 mest za izposojo koles ter 6 parkirnih mest za parkiranje električnih koles. Ob tem bodo ob površinah za parkiranje koles postavili še 2 klopi, 2 ločevalna koša za odpadke s pepelnikom in stojalo za popravilo koles.